Dobrodošli danes na še enem brezplačnem webinarju, ki ga omogoča Eventnika. In sicer se bomo danes pogovarjali o tem, kako generirati dobre ideje za vaše spletne dogodke. Mi smo naredili zdaj že kar nekaj spletnih eventov. Nismo sicer agencija, katerih osnovna dejavnost bi bila izvedba online dogodkov, ampak v tem času smo se prilagodili in naredili kar nekaj eventov tudi pač na spletu. In smo želeli omogočiti, da tudi vi dobite čim več idej za svoje lastne dogodke. Jaz sem zagovornica tega, da imamo malo dogodkov, pa tiste, ki jih delamo, da so res dobri. In seveda z največjim veseljem delamo dogodke v živo, ki lahko damo roko človeku, ki ga lahko stisnemo, ampak trenutno smo v takem času, ko pač to še ni možno, pa ne v takem obsegu, sploh pa v zadnjih mesecih tega nismo mogli in je potrebno določene dogodke izvajati online. Tako da danes vam bom jaz povedala nekaj trikov oziroma nasvetov, kakšne dogodke sploh lahko izvajamo online, kakšna bi bila neka moja priporočila, kaj se da, kaj pa raje ne. In pa pogovarjali se bomo tudi o tem, se pravi, razlika brezplačni, plačljivi, kakšne dogodke v bistvu iz tega vidika delamo, pa tudi o tem, kako se pogovarjati za svojo ekipo oziroma kako voditi pač ekipo zdaj nadaljavo, ker tudi to je neke vrste, so neke vrste online dogodke, če temu tako rečemo. Pogledali bomo pač, pa tudi kakšna vaša konkretna vprašanja. Tako da jaz bi vas na tem mestu kar povabila, v komentar bomo dali link, mi smo zdaj na Zoomu za našo ekipo in imamo tudi že eno gostjo, oziroma eno udeleženko, ki nas ne sprema na Facebook Live, ampak je prišla kar na Zoom, da bo postavila kakšno vprašanje. Tako da tudi vi se nam lahko priključite, če želite kakšno konkretno vprašanje postaviti, se boste priklopili s kamero pa z mikrofonom, pa bomo brainstormali, kaj bi lahko vi naredili. Ker jaz mislim, da glavna stvar, ki se morate zavedati, kar se tiče samih online dogodkov, je, da offline dogodkov ne morete kopirati in jih samo prestaviti na neko drugo platformo in izvesti online. To je recept za neuspeh. Če boste enak dogodek, kot ste ga želeli izvajati v živo z udeleženci, če boste tak dogodek želeli izvajati online, najverjetneje ne bo dober. Tako da je treba zelo veliko časa vložiti v samo pripravo, pa ne mislim samo tehnično, ker tehnično je veliko bolj zahtevno, kot delati v živo. Ampak predvsem, na kakšen način, kako boste skrajšali, ker če ste prej imeli cel dan, bo zdaj verjetno 10-urni dogodek preveč. Če ste prej imeli, ne vem, 4-5 ur, je treba to skrajšati na max 3 recimo. Kdaj boste imeli pauze? Kako boste aktivirali udeležence? Kako bojo res vam sledili, da ne bojo vmes še zaspali, ali mislim zaspali, kaj zraven imamo odprt ponavadi, pa še mail, pa še tole, pa še, a ne, pa se samo, pa tako. Veliko stvari zraven delamo. In kako narediti take dogodke, da jih bojo pač res pritegnali, no? Tako da še enkrat zelo lepo povabljeni, da se nam pridružite na Zoomu, da si lahko izklopite kamero pa mikrofon, vas ne bomo, se bo samo mene večino časa videli. Ko boste pa imeli kakšno konkretno vprašanje, boste pa tako najlažje, no, postavili. Sicer pa, če ga boste dali v komentar, se vam jaz potrudila, da bomo tudi to predelali, ampak bi z večjim veseljem vas tukaj videla na Zoomu. Tako da, danes, komu je v bistvu vse to danes namenjeno? Na eni vrsti, v prvi vrsti seveda organizatorjem dogodkom, ki pač podjetjem ali pa posameznikom, ki delajo znotraj podjetij določene dogodke, pa tudi podjetjem, ki želijo ohraniti stike z svojimi klienti oziroma s svojimi strankami. Ker se zdaj ne moramo veliko srečevati v živo in zdaj je idealen čas, da ponudijo neke kvalitetne vsebine online. Med drugim pa tudi za tiste, ki želijo ohraniti nek tak pristen stik oziroma dobro komunikacijo z svojo ekipo. Tako da imamo par različnih ciljnih publik, in bomo v bistvu vsak segment dogodkov obdelali posebej. Jaz bi zdaj tukaj podarila eno stvar. Ne delati dogodkov samo zato, da delate dogodke. Zdaj, če pogledamo
pogledam, ne vem, naš Facebook ali pa LinkedIn, pa druga socialna omrežja, oziroma družbena omrežja. Kljub temu, da smo v nekem lockdownu, oziroma zdaj se že počasi sproščajo ukrepi, ampak kljub temu, da dogodki kot taki še niso uradno dovoljeni, je poplava eventov. In se delajo zdaj res vse poprek razni in različni dogodki. Torej, jaz tukaj svetujem ponovno to, kar sem že prej omenila, da se dogodkov dela manj, pa tiste bolj kvalitetne oziroma tiste res premislimo. Evo, zdaj smo že dobili še eno novo udeleženko, tako da super. Vi se nam kar priključite, še enkrat Zoom link je v komentarju, pa se nam lahko pač priključite, da boste pa lahko vprašali. Meni je glavno in ključno, da dogodki, ki jih delamo tudi v tem času, če so online, da imajo neko dodano vrednost za udeleženca. Ker čas je ena taka dobrina, ki jo zelo cenimo in ga ne dajemo kar tako okoli. Tako da čas, naj bo tisti čas, ki si ga vaše stranke ali udeleženci ali kdorkoli dogodkov vzamejo za vas, za vaš dogodek, naj bo naj jim da nekaj, naj jim, ne vem, neko novo stvar se naučijo. Lahko, če je zabavni dogodek, naj se zabavajo. Pak naj ima res neko dodano vrednost tisti event, ki ga izvajajo, ki ga izvajate, ki se ga oni pač udeležijo. Zdaj, prvi segment, sem rekla, da se bomo dotaknili, je v bistvu, kako imeti sestanke online in pa kako povezati ekipo. Jaz vam dala kar konkreten primer. V našem podjetju, že pred korono, smo mi veliko delali od doma. Nam to odgovarja, da se vidimo enkrat, dvakrat tedensko v pisarni, ostale čas pa delamo od doma, sploh zato, ker smo z različnih koncev Slovenije in pač res prošparamo na času, ker se nam je treba vsak dan peljati v pisarno. Zdaj, v zadnjih tednih oziroma zadnjih parih mesecih, pa večina ekipe tiste, ki še delajo, nekateri so pač na čakanju, ker so določeni dogodki, skoraj vsi dogodki so v bistvu nam tudi pač odpadli, pa smo v bistvu pač izvajali celotno delo na daljavo. In zdaj, če smo predhodno imeli 8 ur sestanka, oziroma ne vem, vsak ponedeljek neko tako daljše obdobje, ker smo planirali pač delo za cel teden, online enako stvar delati se ne da. Je treba drugače zasnovati. A ne? Torej, moje prvo priporočilo tukaj bi bilo, da ko imate dogodke online, zagotovo rabi imeti neko agendo oziroma nek vrstni red, kaj se bo obravnavalo in jim to tudi pošljete vnaprej, da se lahko pripravijo. A ne? Da imate v bistvu kot nek dnevni red, kaj se bo na tem sestanku in da tudi omejite čas. Torej, da poveste, sestanek bo trajal uro in pol, ali pa eno uro, ali pa 3 ure, če jih potrebujete. Samo če so 3 ure, potem rabite vmes planirati tudi odmora. Ne? In še ena pomembna stvar je, da se tega tajminga, tega časa, ki ga namenite, potem tudi držite. Zelo pomembno je tudi imeti dovolj dobro odmerjene odmore. Prav, če je uživo mogoče najmo odmor 5-10 minut, je tukaj vseeno malenko zdaljši, ker razumem, da imamo manj časa, smo v stanovanju, pa lahko se hitrej pač premaknemo, ampak vse je še kakšen drugi moteči dejavnik lahko zraven, ali so to otroci ali partner ali kakorkoli in je treba še kakšno drugo stvar postoriti zraven in je bolje, da so odmori malenko zdaljši. Mi smo za našo recimo razširjeno ekipo, ki se lotevamo projekta World of Synergy, To je v bistvu dogodek, ki je namenjen razvoju leadershipa v Sloveniji pa tudi širše in naš dogodek je bil planiran za meseca marca. Seveda ga nismo mogli izvesti, ravno takrat se je začel lockdown, ko smo mi se odločili, da bomo stvar prestavili na oktober, ampak smo se pa odločili, da vseeno na dan, ko bi dogodek se moral zgoditi, izvedemo en online event. Prvi vrsti namenjen naši ekipi, pa tistim udeležencem, ki naj bi na ta offline oziroma živo dogodek tudi prišli, zato da smo jim dali neko koristno vsebino, dogodek je bil čisto brezplačan, ampak na temo, ki bi jo naslavljali na dogodku tudi v živo, torej leadership.
Evo, še eno deležnjo, ko smo dobili na Zoomu, super, super. Vi jih še ne vidite, ker smo tako naštimali, da se trenutno vidi samo mene, ampak ko bo čas za vprašanja, se bodo pa lahko tudi. Zdaj, zaenkrat so sama dekleta, tako da mogoče še kakšnega fanta lahko povabimo v našo družbo. Nam se zdi pač izjemno pomembno, da se ekipa tudi v tem času povezuje. Se pravi, to lahko naredite s takimi webinarji, ali pa, da prav planirate poseben čas za čvek, ali kako bi temu rekli. Zdaj, če se postavite v normalno okolje, ki ga imate v pisarni, vsake toliko se gre na neko kavico ali pa skupno kosilo in takrat se pogovarja tiste bolj neke, bom rekla, mehke teme, ne? kako si preživel dan ali pa kakšen teden imaš ali pa karkoli se pravzaprav že dogaja. Zdaj, ponovati je to, ne vem, zjutraj, ko se pride v službo, ne vem, enkrat, dvakrat vmeš še kavica ali pa kosilo in to so zdaj tiste stvari, ki se mi zdi, da na nekam takem, ko delujemo online, so taki pogovori tisti, ki jih pozabimo. In je vseeno, so pa tudi zelo pomembni za samo klimo oziroma kulturo znotraj podjetja. Tako da ena potencialna rešitev za to je, da enkrat na teden namenite eno urco klepetu. Torej, tukaj zdaj mislim, da zorganizirate za vaš, seveda ne mislim zdaj za ekipo 200 ljudi, ki jih date na klepet, ampak znotraj recimo vašega tima 50 ljudi, pa se lahko dobi na neki platformi, ki uporabljate in ni delovni sestanek, ampak je druženje. To je to. Vsak si pripravi svojo kavico, svoj čaj in se podruži. In se podružite in si podelite, kaj se s kom dogaja. Tako da to je recimo ena taka malenkost, ki jo lahko ukalkuliramo v naš, ne vem, tedenski urnik. In verjamem, da zdaj v teh tednih mesecih, ki sledijo, ko se bodo sproščali ukrepi, bomo tudi priča temu, da se bo način našega dela spremenil. Da je veliko podjetij zdaj v tem času ugotovilo, da ne potrebujejo res čisto vsak dan vseh delavcev v pisarnah. Na katerih podjetjih seveda ne gre brez tega, ampak ne pa povsod. In se bo tudi način dela spremenil, da ne bodo vsi delavci, vsi zaposleni cel čas prisotni v pisarni. Tako da tudi kasneje, ko se bo še vedno izval del recimo službe od doma, je pomembno, da ne pozabimo na te medčloveške odnose znotraj pač naše ekipe. Tako da, to je zdaj ta čist prvi del, kar se tiče same ekipe in kako povezovati ekipo oziroma kako na kakšen način vključiti to v tudi naše redne tedenske sestanke. Zdaj pa bi jaz rada se dotaknila, kakšne vrste dogodkov pa pravzaprav lahko delamo. A ne? Prva osnovna razdelitev so definitivno ali so dogodki brezplačni, ali so dogodki plačljivi. Zdaj, v tem času, ki je bil v zadnjih dveh mesecih, smo se mi pri nas odločili, da ponudimo največ brezplačnih vsebin. Zakaj? Ker se nam je zdelo, da na tak način dajemo nazaj družbi, da podpiramo, a ne naši webinari so bili namenjeni organizatorjem dogodkov in smo dali vso vsebino, vso znanje, ki smo ga imeli z vsakim dogodkom, ki smo ga naredili, smo nekaj se naučili in smo naredili na to temo webinar in smo vam podelili, kaj smo se pravzaprav naučili. Da, če dam konkretne primere, imeli smo v bistvu webinar z Matejem de la Cordo na temo, kako voditi online delavnice. Imeli smo en webinar s tremi strokovnjaki za v bistvu videoprodukcijo in online izvedbo dogodkov, ki so nam pomagali, ko smo delali koncert Slovenija ostani doma. In smo šli dejansko v detajle, zdaj za mnogo katere je bilo to mogoče malce preveč tehničnih podrobnosti, ampak tisti, ki izvajajo take vrste dogodkov, so bile pa to zelo, zelo koristne informacije, katere programe mi vse uporabljamo, kako na kakšen način streamamo. In smo v bistvu razkrili vse celotno ozadje teh dveh koncertov, ki smo jih naredili. Tako da tukaj, tudi današnji recimo webinar bi bilo nekaj takega. Ne? Povemo tiste stvari, ki jih vemo in jih z veseljem pač delimo z vami, da so tudi vaši dogodki lahko boljši, da se lahko učite iz naših napak. Recimo, en tak čist trik. Danes ima Zoom
tehnične, pa porodne težave, ker se je updatal in ne dovoljuje streama, mislim, ne dovoljuje, ne dela stream na Facebook, zato smo tudi par minut kasneje začeli, ker streamamo preko enega drugega orodja. In tukaj je treba biti pripravljen na vse take morebitne tehnične, bom rekla, napake oziroma tehnične spodrsljaje, ki se lahko zgodijo. In tudi o tem smo v bistvu vse že govorili v webinarih, ki so že bili izvedeni. Ampak, se pravi, brezplačne vsebine so lahko na eni strani izobraževalne ali so pa zabavne. Jaz sem vam zdaj naštela kar nekaj primerov izobraževalnih, tudi v webinari, to, kar sem že prej omenila, World of Synergy webinari, smo se odločili, da bomo do dogodka, ki je planiran v oktobru, vsak mesec organizirali dvourno srečanje na temo razvoja leadershipa in bomo nudili te storitve brezplačno, se pravi, sponzori, ki so nam dali denar za izvedbo dogodka, ki naj bi se zgodil pač marca, so v bistvu vsi nas podprli, da želijo sodelovati tudi pri kreaciji kakršnega koli eventa že bo v mesecu oktobru in to, da imamo ta sredstva, nam omogoča, da se lahko lotevamo v bistvu mesečnih webinarjev vsakič z nekim drugim gostom. Zdaj smo imeli recimo z enega tujca, Petrika iz Beyond Leadershipa, potem smo imeli prejšnji mesec z Katarino Veselko iz OK Consultinga in tukaj na tem mestu vas lahko povabim v četrtek, torej 14. bomo organizirali z Violeto Bulc na temo ekocivilizacije. Tako da jaz vas povabim, če vas ta tematika zanima, worldofsynergy.com, tam boste našli, tam se prijavite na novičke in boste dobili vse informacije. Predlagam pa, da naša Anja tudi da v komentar link prav na ta webinar, da se lahko v bistvu tudi tam prijavite. Zdaj, Taja, ki je tukaj z nami v Zoomu, cel čas pridno piše v chat, da ona bi tudi morala biti v bistvu udeleženka VOS webinarja in da se redno udeležuje teh srečanj. Mogoče lahko beseda o tem, kako se ti zdi. Tako da bomo videli še en drug glas. Kakšna so ti bila do zdaj srečanja? Pa lahko kar prižgeš video, pa se unmuta ševa. Super. Dobrodošla. Živjo sem. Ja, meni so bila ta srečanja zdaj super, pač res dejansko sem zelo pričakovala marčevski dogodek in mi je bilo zelo hudo, da ga dejansko ni bilo, ampak to je super opcija, da se čutim nekako povezana in da pridobivam nove informacije z področja, ki me res zanima, tako da super, super ste. Super, najlepša hvala, Taja. Ja, prosim. Čist drugače, jaz rečem, da smo super, še eden od udeležencev pač pove, kakšno izkušnjo pravzaprav ima ono v bistvu za dogodki. Tako da v četrtek nadaljujemo, potem pa v juniju bomo imeli pa v bistvu gostjo iz Indije. Tako da, če boste na novičkah, boste v bistvu vse obveščeni o temo. Tako da, to so neke take izobraževalne vsebine. Jaz se pripravljam za to, da bom izvedla neke delavnice. Se pravi, jaz imam sicer 8-9-urne delavnice organizacij dogodkov, kadar jih izvajamo offline. Jaz moram to v celoti spremeniti, če bi želela celotno delavnico prestaviti na online. Kaj so zdaj tiste glavne ključne stvari, glavne spremembe? Vam bom potem dala nekaj kot proti zaključku, no bomo šli prav kot nek spisek, na kaj je potrebno biti pozoren, kadar delamo online evente, ker res ne moremo jih kopirati. Torej, če bi jaz samo celotno vsebino, ki jo imam, prestavila na online, to ne bi delovalo. Zakaj ne vam lahko že iz tele slikice, ki jo vidite zdaj za mano? Se pravi, če vidite tukaj, so se tu meni nadela ta koordinacija. Tukaj za mano so na mizi v bistvu slikice dogodkov in ko pridejo udeleženci, ki tlele sedijo, kot jih vidite, tukaj pa tukaj, ko pridejo oni v prostor, in jaz si tako pričaram, pač imamo več različnih otočkov, kaj in kako, na kakšen način imajo prav recimo posebej za kavico, posebej pač neki prigrizki. Pa tudi takile dva otočka z nekimi aktivnostmi.
In pristopijo zraven in ne vejo, kaj to je. In pol potem, ko začnemo, v roku pol urca jih jaz pošljam do tega in si morajo zbrati slikice dogodkov, preko katerih se predstavijo. Torej, kakšne vrste dogodkov delajo, kaj si želijo. No, in so delavnice neka taka vprašanja. In jaz personaliziram to, jaz jim ponovadi dam, če poznamo deležence, natisnem kakšen točno njihov dogodek. A ne? In ko ga najdejo, so tako, a lej, lej, to je ta naš dogodek. In zdaj, nekaj takega, ne moramo izvesti točno tako stvar pač na online dogodku. A ne? Tako da je treba vse aktivnosti, ki jih imamo, prilagoditi za online izvedbo. Tudi, kar se tiče, jaz vedno poudarjam, da moramo pri udeležencih paziti, aktivirati vseh pet čutov. Kako bomo to naredili, če imamo dogodek online? Recimo, von. Na kakšen način jim bomo spodbudili von? Seveda, opcija je, da jim čim večkrat omenimo kavico ali pa da jih prav prosimo, da si v odmoru naredijo svojo najljubšo kavo in jih potem povabimo k temu, da jo pač povonjajo ali kakorkoli, nekaj podobnega. Ampak je treba biti pozoren na to, da na kakšen način pravzaprav, a ne, in vizualno vid, in sluh, tako, na kakšen način pravzaprav bomo vplivali na naše udeležence, ker je to nekaj čisto drugega kot pač dogodek, ki se zgodi v živo. In celotno vsebino dogodka jaz ne kopiram, ampak pripravim iz nule. Torej, ja, osnova neka je, potem pa je to treba s čist drugimi metodami predstaviti. In nujno, nujno krajšo stvar, z več odmori. Tako da toliko za enkrat o teh izobraževalnih vsebinah. In omenila sem še, da za neke brezplačne dogodke lahko delamo tudi zabavne evente. Kaj bi recimo spadalo pod to področje? Mi smo delali koncert Slovenija ostani doma. Dva koncerta sta se izvedla, ki sta združila različne glasbenike, različnih založb, čist različne stile. Sta bila daljša koncerta in izvajali smo jih tako, da smo dejansko bili tako kot zale uživo in določene stvari so bile pa vnaprej posnete. Ampak sami izvajalci so bili z nami v živo, moderatorji, to se vse dogajalo, dejansko ni bilo vnaprej posneto. Nekateri deli, kar se tiče same glasbe, smo pa jih posneli naprej zaradi večje kvalitete zvoka. In tukaj vam bom zdaj namignila, kako ostali, večina ostalih dela, so pa to koncerti, ki so vnaprej posneti. Recimo, čist primer, Dubioza kolektiv ima fantastične koncerte vsak ponedeljek, kratke 25-30 minut in združujejo v bistvu pet različnih glasbenikov, vsak čist v svojem, oziroma šest glasbenikov, ampak na petih lokacijah, vsak na svojem koncu, in v postprodukciji zmontirajo skupaj, nastane posnetek in to, ta posnetek je tist, ki gre live pravzaprav na Facebook in na ostale družbena omrežja. Tako da, to je že en tak trik oziroma nasvet, da dogodki, ki se sicer dogajajo online, ni nujno, da se dejansko dogajajo v živo. Vi lahko stvar naprej posnamete. Lahko vse poteka v živo, ali pa delate hibridno, kar bi vam jaz najbolj svetovala. Tega se tudi mi najbolj poslužujemo, da tiste glavne kritične dele se posname vnaprej in se v bistvu noter vključi video, na tem kot vseeno pa ohranimo neko interakcijo, neko možnost vprašanj ali pa interakcijo z publiko na tak način, Evo, Matic nam je zdaj ravno kar pisal, da se mora posloviti, super vsebina, da kar tako naprej in da bo potem poslušal, tako da, no, taka interakcija to lahko ohranjamo na tak način, da v bistvu izvajamo en del pač tudi uživo. Ne? Tako da meni se zdi ta hibridna opcija, da so določene stvari vnaprej posnete, določene pa, pa se dogajajo uživo, meni se zdaj z eventi, ki smo jih delali, to najbolj obneslo. Ne? Torej, če gremo nazaj na primer tega koncerta, so bili neki glasbeni deli vnaprej posneti,
celotni ostali del, vse povezovalni, vsi pogovori, vse, kar smo imeli za samimi glasbeniki, ki smo se pogovarjali, pa je bilo, pa se je dogajalo v živo. In smo lahko spremljali tudi komentarje in vprašanja, ki so jih dajali v bistvu udeleženci sami. Jaz bom zdaj tudi pogledala, če je naša, naša ekipca, če je kakšno vprašanje na samem, ni, na samem Facebooku, če ste mogoče dali kaj pač v komentar. Sicer pa tiste, ki ste z mano na Zoomu, če imate vprašanje, kar preklopite se, za videom pa lahko, pa bomo kar sproti odgovarjali na vprašanje. Tako da zaenkrat imamo tukaj štiri, ki ste zbrali pogum in ste preklopili na Zoom. Tako da ostali tudi še vabljeni, da pridete in kar postavite kakšno konkretno vprašanje za vaše evente. Zdaj tukaj pri teh zabavnih nekih brezplačnih vsebinah, pa bi lahko izpostavila še enega, ki so se ga spomnali v bistvu pri našem poslovnem partnerju in sicer za dogodek recimo za Baby Center. In to je bil pijama party za otroke. To je v bistvu izvajalo podjetje Fun for You, so prišli na to idejo, so kontaktirali Baby Center in so skupaj izvedli ta dogodek. Mi smo jim ponudili tehnično podporo pri sami izvedbi. Pa kaj je bil namen vsega tega? To, da se otroci zabavajo, plešajo, tako, da imajo pol ure neke zabave na različne slovenske pesmi, da izvajajo, ne, plešajo akrobacije in da v bistvu na tak način malce razbremenimo starše, ki so cele dneve bili takrat zaprti, takrat še niso smela iti ven nikamor, druge občine, ne. Če se postavimo pa par tednov nazaj. In so bili v bistvu cele dneve po 24 ur na dan z svojimi otroki in je bilo prav osvežujoče, ko so nam kasneje poročala, ne, da so imeli lahko pol urce mečken odmora, ko so se otroci zdivjali in so pol tudi malo bolj popadali v postelje. In to je recimo primer enega takega dogodka, kako lahko eno podjetje, ki se sicer s takimi dogodki ne ukvarja, nudi neko, bom rekla, temu kvalitetno vsebino za svoje stranke, kako jih lahko malo pocrklja. Te njihove stranke niso otroci, ampak starši. Ne? In kako jim lahko olajša, kako jim lahko v tem času nekako priskoči na pomoč in mogoče to ne rezultira v takojšnjem nakupu, ampak ko se kasneje odločamo, kam pa bomo šli kupiti določene stvari, pa definitivno preferiramo tista podjetja, ki so za nas poskrbila, ki so nam olajšala takrat, ko nam je bilo hudo. In to se mi zdi, da je super recimo primer, kako se lahko tudi kakšna druga podjetja, tudi iz drugih branž, poslužujejo dogodkov, ki jih ponujajo za svoje sledilce čisto brezplačno, če dobro premislijo, kdo je njihova ciljna publika, kakšen izziv imajo zdaj, kakšno težavo imajo in jim ponudijo neko rešitev na to njihovo težavo. Tako da, če ima kdo kakšno konkretno vprašanje glede tega, kaj bi lahko naredili za svoje sledilce, za svoje, bom rekla, kupce, na kakšen način bi lahko poskrbeli za njih, pridite zdaj na Zoom ali pa napišite v komentar, pa me vprašajte, pa bomo skupaj pobrainstormali in našli neke možne ideje za izvedbo vašega dogodka. Ok, zdaj sem vam v bistvu predstavila neke možnosti brezplačnih dogodkov, tako izobraževalnih na eni strani kot zabavnih. Če pa gremo še korak naprej, pa so tukaj tudi plačljivi dogodki. In plačljivi večinoma plačujemo online za izobraževanje. Ne? Kakšni zabavni v tem primeru bolj redko pridejo v poštev. Mi smo naredili v bistvu en dogodek z naslovom Pravno-formalni vidiki organizacije dogodkov. To je v bistvu 10 različnih predavateljev, vsaki svoje strokovne tematike, od upravne note, SAZAS, IPF, varovanje in podobne pač tematike, GDPR, promocija dogodkov, tako vse take pravnika smo imeli, kako
postopati v primeru odpovedi dogodkov. In mi smo se odločili, da bomo ta dogodek, ne glede na to, da je bil v aprilu, vseeno izvedli, ampak da ga bomo izvedli online. Torej, bila je plačljiv dogodek z neko izobraževalno vsebino. In mi smo se odločili v tem primeru za hibridni event. Torej, vsi govorniki, vsi nastopajoči oziroma predavatelji so se morali posneti vnaprej. Poslali so nam svoj posnetek ali so se snemali s telefonom, dobili so pač navodila, če se snemaš s telefonom, seveda ga daš leži, če ne na tak način, ali so se pa posneli na računalnik. Potem so nam poslali posebej svoj PowerPoint in mi smo to združili v en posnetek. Ki potem dogodek sam se je pa dogajal v živo. In smo imeli v bistvu moderatorja, meni se zdi, da je malo zmrzano vmes, a me zdaj slišite, ali lahko mogoče sam Anže, Taja ali pa Meri, mogoče kdo reče, če se sliši, sem nazaj, super. Evo, to se pa dogaja, to je pa to, kar se lahko zgodi, kadar delaš v živo, kadar nimaš v bistvu dogodka, ki se izvaja, kjer je naprej posneto. Če bi bilo to naprej posneto, bi take stvari lahko izrezali. In zdaj, ker naš screen, ne vem, če vidite, to zdaj nekaj utripa, bomo pa zamenjali ozadje, pa bomo videli, kako izgleda. Z nekim drugim ozadjem. Evo, še vedno utripa. Ampak ostala sem v bistvu pri temu plačljivem izobraževanju, ki ga izvajamo, ki smo ga pač izvedli. In mi smo se odločili za to hibridno opcijo, ne? V bistvu sem vam povedala. Torej, v tem primeru smo imeli na tak način, da smo se mi vsi preklopili, mi smo uporabljali pač Zoom. Ko smo imeli pač Zoom, smo imeli v živo vsa vprašanja. Torej, govorniki so bili z nami v živo in udeleženci so lahko postavljali vprašanja in so v bistvu dobili odgovore. Ampak vmes smo pa zavrteli video za tistim predavanjem. Potem je bilo pa vedno še nekaj minut na voljo za vprašanja udeležencev. Evo, zdaj sem dobila odgovor, da zdaj je super spet nazaj. Tako da, smo uredili tele tehnične težavice. Hvala za feedback. Tako da smo imeli nek tak hibriden dogodek in to se nam je res v bistvu najboljše obneslo, no? Da tiste glavne ključne stvari, da se nam ravno to ne dogaja, a ne, da v bistvu vmes, ko poteka predavanje, tako kot ste zdaj videli, ker zgubiš malo pozornost, zgubiš malo fokus, če predavatelja, bom rekla temu, ven meče. Ampak da so se v bistvu naprej posneli, mi smo imeli vso to vsebino pripravljeno vnaprej. Vse, kar je bilo uživo, je bila v bistvu sama interakcija med predavatelji in udeleženci dogodka. In pa še ena stvar, na katero nismo pozabili, je pa mreženje. Na kakšen način organizirati mreženje, kadar imaš online dogodek? To je ena stvar, ki večina organizatorjev zdaj pozabila, da če bi dogodek delali offline, bi imeli kavico, ljudje bi se podružili, ali pa na začetku, ko se čaka, ali v odmorih, na kosilu, bi se v bistvu pogovarjali in spoznavali drugi ljudi. To je ena taka glavna, bom rekla, pomankljivost dogodkov, ki se izvajajo online, je pomankanje mreženja, ali pa nič mreženja pravzaprav. Mi smo jim omogočili, v urnik smo dali, torej skrajšali smo predavanja in smo več časa namenili temu, da se tudi udeleženci med sabo podružijo in pomrežijo. Ne bom šla zdaj v detalje, na kakšen način smo to naredili, oziroma sam na kratko, pač na Zoomu to, je to opcija Breakout Rooms, smo jim postavili določena vprašanja in jih poslali pač v neke manjše delovne skupine, kjer so se spoznali med sabo. Ker smo to večkrat naredili, so imeli več različnih ljudi, ki so jih spoznali. Tako, za vsak tip dogodka morate ugotoviti, na kakšen način bi pa pravzaprav lahko za ta dogodek naredili mreženje. Ni nujno, da je za vsak dogodek to potrebno, ampak ker vemo, da je to nek manko, ki ga imamo za online dogodke, se mi zdi, da je pomembno tudi na ta aspekt pomisliti in če le lahko nekako zorganiziramo neko mreženje,
je to velika dodana vrednost in vaši udeleženci bodo res hvaležni, da se bodo lahko, da lahko spoznajo še koga drugega. Med drugim pa recimo tudi za World of Synergy, ki se bo zgodil pač v oktobru, pripravljamo, trenutno še snujemo, kako točno bo, ker še ne vemo tudi pač priporočil na eni strani države, na kakšen način in kako bomo lahko izvajali. Ampak dogodek vsekakor ohranjamo plačljiv in bomo pa ponudili neke drugačne vsebine, oziroma najverjetneje bo neke vrste hibridni dogodek. Torej, nek del uživa, če se bo le dalo, nek del online, da bo na voljo, pa da se bo dalo v bistvu ali na eno ali na drugo, oziroma seveda najbolj priporočljivo na oboja. Ne? Ker meni se zdi, da tudi v bodoče, ko se bodo vse omejitve sprostile, se bo določen del dogodkov preselil online, oziroma bodo vsaj če ne podpora temu. Dogodki v živo nikoli ne bodo izumrli. Mi smo socialna bitja, radi se vidimo, radi se družimo, tako da tukaj ni bojazni, da se dogodki v živo ne bi več izvajali. Ampak kar nekaj dogodkov se pa bo lahko preselilo v neko online okolje, ali bodo to naprej posneti, naprej neka posneta izobraževanja in boš ti samo zakupil dostop in boš imel vse to na voljo. Tako, tukaj bomo še videli, v katero smer pravzaprav se bojo stvari premikale, ampak na tak način bomo imeli tudi v bistvu manj dogodkov, ki se bojo dogajali v živo. In jaz mislim, da tako kot sem vam že na začetku rekla, ne delati za vsako stvar, za vsako pasijo, procesijo, nek dogodek. Bolje, da imamo manj dogodkov, pa tiste pravzaprav za neko večjo dodano vrednostjo, z neko boljšo, kvalitetnejšo vsebino. In je treba tudi premisliti, kateri dogodki so taki, ki se sploh lahko izvajajo online, kateri pa na online res nimajo dodane vrednosti. Moje osebno mnenje je, da recimo online poroke nisem fan. Tudi pred časom smo pač tudi pri nas delali, smo tudi pri nas v bistvu delali poroke pred kar nekaj leti, zdaj že nekaj časa ne, oziroma sodelujemo z tema agencijama, kadar potrebujejo nekaj dodaten par rok, ampak poroka je glavno je pač neko druženje. Ne? In smo ponujali live stream iz poroke že pred korono, ampak za tiste, ki se dogodka ne morejo doležiti, naprimer, ne vem, teta pa stric, ki sta v Avstraliji, pa ne bosta priletela samo zato, bi pa rada videla obred, ali pa za neke sorodnike v Kanadi, ali pa mogoče za babico, ki je v, ali pa pravabico, ki je v domu za starele, ne more se pač premikati in se na nek način dogovorite, da lahko na tak način spremlja obred. To je vse ok, ampak ostale stvari, da pa v bistvu celotno poroko izvedeš online, da imaš tudi večerjo, ne vem, da ti pač po pošti pošljajo en kos torte, a ne vsem svatom, to pa se mi zdi, da se tukaj zgubi tista glavna stvar, glavni pomen pač recimo takega nekega zasebnega dogodka. Tako da tukaj je za razmisliti pri nekih zasebnih dogodkih, ali lahko določena, ne vem, rojstnodnevna praznovanja za otroke, zagotovo takole online za neke 7-8 letne otroke ne bo ni najbolj priporočljivo ali pa ni najlepše izvedljivo. Ne? Kakšno praznovanje, kakšen rojstni dan, seveda se da tudi na tak način izvesti, ampak mislim, da je res za razmisliti, no? Kateri dogodki sploh ja online, pa kateri dogodki je glavni namen neko druženje v živo in iz tega vidika potem ne bi priporočali izvedbe pač preko spleta. Zdaj pa v tem trenutku bom jaz kar vprašala te dekleta, ki so danes z mano, če imajo mogoče zdaj kakšno vprašanje. Naslednja stvar, ki jo imam, namreč še dve stvari imam pripravljene, na kaj moramo biti pozorni pri pač online, pri spletnih dogodkih in pa kakšna so trenutno neka priporočila, bom rekla, naše države oziroma naše vlade za samo izvajanje dogodkov oziroma kako se bo tudi, kako naj bi se predvidoma sproščalo ukrepi. No? Ampak preden gremo na to, me zanima, če imate kakšno konkretno vprašanje za kakšen vaš event, za kakšen vaš dogodek, če vam lahko mogoče kje pomagamo najdeti kakšno dobro izvirno idejo za izvedbo dogodka.
Tudi, če imate, mogoče lahko napišete v komentar. Jaz sicer nimam trenutno odprtega Facebooka, ampak naša ekipca ima, pa mi bojo sporočili, pa lahko odgovorimo na kakšen vaš konkreten izziv, konkretno zagato, ki jo pač imate. No. Če se zdaj dotaknem, česa, oziroma na kaj moramo biti pozorni, kadar delamo online dogodke. Tri je neki glavni izzivi, glavni izzivi organizatorjev so logistika, kako sploh tehnično izpelja dogodek, paziti moramo na interakcijo, kako bomo ohranili interakcijo s publiko in pa networking, mreženje. Nekaj o mreženju smo že prej povedali, pa vseeno, če gremo kar po vrsti. No? Tehnična izvedba je izjemno, izjemno pomembna, ključnega pomena, da imate dobro ekipo zadaj. Jaz se bom tukaj na tem mestu res zahvalila Anžetu, ki nas podpira zdaj že za zadnje dva meseca za vsako stvar, ki se spomnimo, da bomo delali online. Pa tudi Marko, Peter, Žiga, drugi fantje, ki so zmeraj tukaj pomagali, da smo pač lahko izvajali dogodke. Če bi bili mi sami, pač dekleta iz naše ekipe, ne bi bili dogodki tako kvalitetno izvedeni, kot so bili. Tako da ekipa, ki jo imate, je res za tehnično izvedbo, mora najdeti nek najbolj primeren, bom rekla, format. Tudi katero programsko opremo boste uporabljali. Kakšno tehnično opremo boste imeli. Ko smo se lotili prvih eventov, je bil to laptop. To je to. Zdaj, danes recimo, vam lahko povem, evo vam bom zdaj kar pokazala, a ne, zdaj smo malo upgradeali, torej, a ne, imamo profesionalno lučko, imamo profesionalno pač kamerco, zadi za mano je green screen, ni sam navadna stena, ampak je green screen in zato si lahko menjamo v bistvu pač ozadja. Tako da smo šli še en korak dlje, da se v bistvu tudi bolje sliši, ne, ker je pač drugačen mikrofon zdaj tukaj. Tako, tukaj ni potrebno nakupiti opreme za par tisoč evrov, a ne, to so pač res majhne investicije, ampak naredijo pa veliko spremembo. Pa potrebno je paziti na internet, da je dovolj dobra internetna povezava. Zelo zanimivo, da na določenih lokacijah je mobilni internet veliko hitrejši, kot če ste priklopljeni na Wi-Fi sploh, ampak odvisno, kakšen pač internetni priključek imate. Tako da, če se le da, je to kabelska povezava, ki jo imate v modem. Če ne gre, potem je to nek mobilni internet ali pa Wi-Fi je v bistvu neka najslabša, najmanj kvalitetna varianta, no bom rekla. Tako da, kar se tiče same logistike, je res, res izjemno pomembna tehnika in pri tehniki mislim predvsem predpriprava in pa vaja oziroma tehnična generalka, ki ponavadi ni samo ena, ampak jih je kar nekaj. Torej, za takele webinarje ne delamo več generalk. Mi smo poskusili dve urci prej, če dela normalno live stream, ni delali in smo potem pač iskali za recimo rešitve. Ampak za neke dogodke, ki jih bomo izvajali, 22. maja delamo, zdaj že lahko napovem, kar je danes šlo javno na Facebook, z Manco Korelc bomo naredili online dogodek predstavitev njene knjige Moja jezera. Ki bo v bistvu petek 22. maja ob 7. zvečer. In ta dogodek bo tehnično kar dosti zahteven, ker bomo Manco snemali sredi jezera. In se bomo javljali v živo. In hkrati bodo še trije drugi ljudje na treh različnih drugih lokacijah. In tukaj moramo testirati, že ta vikend testiramo, ali sploh internet je dol, ali bomo vse preko mobilnih podatkov, na kakšen način bomo snemali, kako bomo prišli na ti splav sredi jezera. Tako tukaj je toliko enih tehničnih predpriprav, veliko več, kot če bi bil v bistvu sam dogodek v živo, ker moramo vse predpotestirati in sprobati in testno streamati. Mi dejansko imamo eno Facebook stran, ki ni publishana, torej unpublished, na kateri izvajamo testne streame.
zato da lahko vidimo, kako to izgleda v živo, če streamamo in potem popravljamo in izboljšujemo, zato da tisto, kar damo, dejansko potem ven, je najboljše možne kvalitete. Seveda je tukaj kamera, imamo neko tako dobro produkcijo zadaj, da se da to pač v bistvu posnet, ampak testi tukaj so res izjemno ključnega pomena. In če imate govornike, če imate pač ljudi, ki se zraven priklapljajo, je pomembno, da oni testirajo svojo opremo. Ne, da se na dan dogodka še ukvarjate s tem, da jim mikrofon ne dela, da imajo zarotirano kamero. Jaz sem zdaj sam zato, da boste videli, kaj se recimo dogaja, bom jaz zdaj tukaj pač mečkem spremenila moj video. Velikrat se nam tako zgodi, a ne? In potem imamo govornika, ki je pač takole in me zna zamenjati. A ne? Da smo že imeli tudi takole, no? Tak da, zdaj bom jaz sicer dala nazaj, ampak... da se s tem ne ukvarjate na dan dogodka, to so vse stvari, ki jih morate rešiti predhodno, ne? Da je dober zvok in tako naprej. Tako da, tehnika je res glavna, ključna stvar. Potem pa interakcija. Jaz bi vas pozvala, da pogledate na sam dogodek iz vidika udeleženca. Torej, če bi vi bili udeleženc na tem dogodku, kaj bi si želeli, na kakšen način bi si želeli interakcije, ali z samim moderatorjem, ali z drugimi, z recimo govorniki, ali pa z drugimi udeleženci. Da res pomislite, predvsem je v bistvu vaša naloga, da obdržite njihovo pozornost. Torej, morate vključevati različne, bom rekla, različne metode. Mi se poslužujemo recimo Mentimetra ali pa Aha Slides, da lahko udeleženci hkrati odgovarjajo na neke vprašanja. Zdaj, v tem mesecu delamo še en dogodek, 23. maja, z enim društvom, ker praznujejo v bistvu svetovni dan, pač društvo je v bistvu za neko bolezen, imajo svetovni dan te bolezni. In so si zaželeli tudi nekega takega kviza. Tako da mi bomo za njih pripravili prav poseben kviz, ko bo člani društva med sabo tekmovali. To bo čim hitreje odgovoril na največ največ pravilnih odgovorov. In smo v bistvu združili različne namene dogodka. Na eni strani bo izobraževanje, to bo prvi del dogodka, potem bomo imeli neko, bomo temu rekli, fizično aktivnost, ki jo bo vsak izvajal posebej, potem bo neka taka druženje, družabno, kjer bodo prešteli vse kilometre, ki so jih naredili, vsak posameznik, pa bomo pa skupaj sešteli, pa videli, koliko smo skupaj naredili. In potem bo v bistvu še neko druženje, ker bomo jim postavili določena vprašanja, in jih dali v posebne te sobe, a ne v breakout sobe, da se bodo v manjših skupinah lahko pogovarjali o teh izobraževanjih. Torej, na kakšen način se zdaj, recimo neko vprašanje, na kakšen način se zdaj v času, ko se ne morajo družiti z drugimi, soočajo s to svojo boleznjo, a imajo kakšne trike, kaj bi lahko tudi drugim pomagali, tako take vprašanja. In za zaključek še ta zabavni, tekmovalni del za tem kvizom. Tako da bo, sicer ne bo cel dan potekal dogodek, ampak tisti del, kjer se bodo največ družili, bo v zadnjem večernem delu in smo v bistvu celotno vsebino na tak način zasnovali, da bo za njih največ možne, bomo rekli, interakcije. To uporabljajo različne aplikacije in da jih na različne načine zanimiramo, ampak še vedno pa ni tega preveč, da ni vsake 3 minute treba zamenjati aplikacije. Tudi iz tega vidika je treba pogledati, da smo uporabnikom prijazni, da ni vsega tega preveč. 10 aplikacij, če uporabljamo, ne bo ok. Tukaj bosta samo 2, ki jih bodo v bistvu morali si inštalirati. Ostalo je vse naša, bom rekla temu, animacija, da mi na nek način vodimo to interakcijo z njimi. Tako da zagotovo pa pač pri tej interakciji bi omenila še to, no, da dogodki morajo biti krajši, pač pa vsebina je res pomembna. Kaj je tisto, kar želite, da njim ostane v spominu, na kakšen način jim lahko to dostavite. Tako da to je tisto, kar pač sem že prej rekla, da ne morete kopirati offline eventov in ga samo izvesti online, ampak ga je treba zasnovati iz čist drugega zornega kota. In se pravi, zdaj smo se dotaknili 2 nekih teh izzivov, logistika pa interakcija. Zdaj pa prihajamo še na ta zadnjega, se pravi na networking, na mreženje.
Razmislite, na kakšen način lahko to omogočite svojim udeležencem. Jaz sem danes že ne trikrat omenila breakout sobe, ampak ni nujno samo to. Obstajajo nekatere aplikacije, recimo TED. TED ima prav super aplikacije za svoje dogodke, pa tudi zdaj za online stvari, ki izvajo. Ko se ti registriraš recimo na nek dogodek, dobiš preko te aplikacije dostop do vseh ostalih udeležencev, kjer si skreiraš nek svoj profil in potem lahko ali iščeš po nekih, ne vem, interesih ali pogledaš kakšne udeležence, jih poiščeš in se z njimi na tak način povežeš. Torej tudi take event aplikacije, pravzaprav, ki to omogočajo, je tudi to neke vrste mreženje. Tako da tukaj morate tako paziti, eno vprašanje smo dobili, samo da dokončam misel, tukaj morate res paziti, no, da razmislite, na kakšen način pravzaprav bi lahko omogočili za vaše udeležence. Dobili smo torej vprašanje, če bi bila izobraževalna delavnica v živo dolga 3 ure in pol, 3 dni zapored, kaj predlagaš, kako dolga bi bila online? Jaz bi izvedla uro pa pol, pol ure pauze, uro pa pol. To je recimo nek tak segment, ki ga lahko naredite v kosu. In lahko imate 3 dni, če si bodo oni vzeli čas 3 dni, ok. Ampak za en dan neke 3 ure vsebin se mi zdi maks, z polurnim odmorom vmes. To bi bilo neko pač moje priporočilo. No? Tako da tukaj vam ne bo treba kaj fejst veliko krajšati. Ne? Bolj bom rekla tako, aha, še nekdo se nam je pridružil, pa daj kakšno vprašanje. Bolj je tako pri tistih še daljših eventih, ne? Je potrebno potem res upoštevati, da 8 ur gledati v ekran. Že itak delamo veliko za računalniki, da bomo zdaj še take, a ne, še na dogodkih v bistvu 8 ur gledali v računalnik. Ni najbolj tudi nam pač prijazno. Ana, Ida, mogoče kakšno vprašanje z vaše strani? Mogoče še nima zvuka. Zaenkrat vas še ne slišimo, tako da, če je karkoli, pa če nas ne morete povedati živo, pa lahko tudi napišete tukaj v komentar, pa bom pač bom odgovorila, če je kakšen konkreten izziv za kakšen vaš dogodek. Tukaj, na kaj biti še pozorni, jaz bi, če pač tehniko porihtate, a ne, tukaj zdaj tudi vidimo recept za uspešen dogodek, kvalitetna vsebina, to še vedno drži, a ne, brezhibna izvedba, to še vedno drži. Vaša ekipa, tudi to se čuti, čeprav mogoče ne vidite na smeha, ampak se vidi, ali radi delajo ali ne, no. Zdaj 5 čutov pri online dogodkih težko, malo se težje pa več upoštevamo, ampak vseeno pa bodimo pozorni, da imamo nek tak, bom rekla, wow efekt, da jih na nek način presenetimo in da overdeliveramo, da v bistvu damo več, kot so pričakovali. Še en tak zelo pomemben napotek, zagotovo se držite nekega tajminga. Ne? Torej, mi bomo imeli zdaj samo še 5 minut webinarja, ker smo pa rekli, da bo 1 ura in ne bomo imeli zaradi tega 2 uri pa pol. Sploh online imamo toliko več drugih stvari, ki jih še zraven lahko počnemo, kar se nam veliko krat dogaja. Jaz verjamem, da tole, kar poslušate recimo tisti na Facebooku, da lahko zraven delate še karkoli, še nekaj drugega. Ne? In niste čisto in samo izključno fokusirani na ta webinar. Ampak če pa še časovno presežemo tisto okno, ki je bilo pač namenjeno za izvedbo nekega, ne vem, ali izobraževanja ali kakorkoli, nam bodo udeleženci začeli odhajati, ker so si rezervirali čas samo do takrat in potem imajo ostale stvari naprej. Tako da tukaj res bodite pozorni, da izvajate stvari tako v nekem časovnem okvirju, ki ste ga dali. No? In na kaj še biti pozorni, omenili smo že prej, da lahko delate dogodke na tak način, da so vnaprej posneti, lahko delate na tak način, da je vse uživo, ali pa delate neko hibridno verzijo, ki je meni nekako najljubša. Ker tiste glavne ključne stvari, kjer bi lahko šlo tehnično,
karkoli narobe, naprej posnamemo in imamo že tam. Tako da ostale stvari z neko interakcijo, zato da je to vseeno v živo, kakšni komentarji, Q&A, zagovorniki, to pa se mi zdi, da je ključno, pač da se izvaja dejansko real time. Ne? Evo, vprašanje, kjer, torej ga bom kar prebrala. Delamo dogodek, kjer je najbolj pomembno mreženje. Katere aplikacije bi omogočale najboljše možnosti za omogočanje tega? Prej ste omenili break rooms, tako da, ok. Odvisno, odvisno. Naš, recimo, če dam konkreten primer, World of Synergy dogodek, naš dogodek je tudi nek, je pa glavna, recimo, dodana vrednost neko izkustvo, neka izkušnja. In da je to v celoti naresti online, se ne da. Tako da je treba videti, kdaj so neke take stvari, ki se pač online ne bodo dale izvesti in moramo počakati na čas, ko bomo lahko izvajali. Ampak mreženje, jaz bi napravila nek tak prijavni obrazec, da udeleženci že vnaprej ali spolnijo neka dodatna polja, ali dajo mogoče svoj LinkedIn profil, da označijo recimo tudi, da lahko podelite neke njihove informacije, ne vem, vnaprej. Lahko se naredi recimo spletna stran, da je prijavni obrazec v bistvu na tak način, da ko ti vneseš svoje neke podatke, se ti kot nek tak profil ustvari in dobiš zraven slikico in si lahko pogledaš ostale udeležence, jih imaš njihove kontaktne podatke. Se pravi, da razmišljate o tem že pred samim dogodkom, kako se lahko oni pomrežijo, pač spoznajo med sabo. Da na nek tak način že vključite samo, bom rekla, mreženje. In da potem, ko se dogodek dogaja, mi smo recimo ravno na dogodku pravno formalni vidiki organizacije dogodkov naredili na tak način, da smo jih dali z določenimi vprašanji. Torej, jaz sem govorila o receptu za uspešen dogodek, ne, to je tole recimo za mano, in potem sem jih vprašala, kaj pa je vaša skrivna sestavina, da so vaši dogodki nepozabni. Kaj je tisto, ki pač res naredi vaše evente nepozabne? In so šli v skupince po štiri in so si povedali med sabo, kaj so te njihove, bomo rekli, skrivne sestavine. A ne, od, ne vem, neke energije ekipe, so recimo to je bil nek najbolj pogost odgovor, do, ne vem, magična lokacija, tako, različne odgovore so imela. Ampak to je bil neka taka priložnost, kjer so se lahko malo, bomo rekli, in pohecali, predstavili na nek tak zanimiv način, lahko so si pa tudi konc koncev izmenjali kontakte. Tako da, drugače, teh spletnih aplikacij, spet odvisno od budžeta, ki ga imate na voljo, obstaja kar nekaj, prav event aplikacij, ki jih lahko uporabljate za, ki imajo v bistvu celoten scheduling gor, torej, da imate cel urnik, da so predstavljeni posebej predavatelji, da lahko tam postavljajo udeleženci vprašanja in take aplikacije ponavadi omogočajo tudi, da imaš celoten seznam vseh udeležencev in da jih lahko, jim lahko pišeš, lahko recimo komu drugemu pišeš. Tako da, jaz bi Ana predlagala, da mogoče se sliši vaše mire potem po zaključku, no, pa mi poveste točno, za kakšen dogodek gre, pa bomo videli, kaj je še ostala vsebina, ki jo imate, pa pač na kakšen način bi lahko omogočili mreženje pač na temo vašemu eventu. Zdaj bi pa za konec, bi pa zaključila še za nekimi priporočili, ki so trenutno, kar se tiče same izvedbe dogodkov, ne online, ampak čisto offline, kaj se zdaj sme, pa kaj se zdaj ne sme. Torej, naslednji teden se sproščajo ukrepi za izobraževanja, tako da tudi izobraževanja odraslih bodo načeloma od 18.5. možna. Seveda pod določenimi pogoji. Zdaj, kakšna točno so ta priporočila, jih še niso izdali, ampak seveda predvidevamo, to pomeni, da bo 1,5 metra razdalja do naslednjega udeleženca, da bomo organizatorji morali zagotavljati razkužila, maske, mogoče celo rokavice. Mi smo nekako zračunali, da mislim, da je 3 kvadratne metre potrebno na enega udeleženca, tako da lokacije bojo morale biti malce, mislim malce, kar večje.
Seveda, Ana, lahko se jutri slišiva. Na naši spletni strani boste najdla moja telefonsko ali pa e-mail, pa lahko tja napišete. Se pravi, če se vrnemo nazaj na, na izvedbo dogodkov, mi kot organizatorji bomo morali prevzeti to, da bomo zagotavljali varnost naših udeležencev. Torej, zagotovitev mask, rokavic, razkužil in pa dovolj prostora do naslednjega udeleženca. Verjetno že veste, da večji eventi, tisti, ki imajo nad 1000 udeležencev, bodo možni šele od 1.1. naprej. Načeloma pa neka poslovna srečanja, neki poslovni dogodki bodo možni po 1.7. Predvsem pa se bodo po 1.7. dogodki na prostem, kjer lahko zagotovimo dovolj veliko razdaljo pač med udeleženci, torej kakšni team building in podobne stvari v poletnem času se bodo že lahko izvajali. Vseeno pa množični dogodki v smislu koncerti, festivali, tudi če imajo manj kot 1000 udeležencev, bodo pa do konca poletja najverjetneje še vedno nedovoljeni, tako da šele nekje septembra, od septembra naprej. No. Torej, to so zdaj neke okvirne smernice, seveda spremljajte pač na spletne strani. Bomo tudi mi objavili, ko bodo uradno objavljene informacije, bomo tudi mi podelili pač na naših socialnih mrežih, da boste pač obveščeni o tem. Mi si vsi želimo, da bomo čim prej lahko začeli delati dogodke v živo, da se bodo lahko izvajali, da si bomo lahko stisnili roko, pa mislim, da se namo stiskali roko, mislim, da se bomo vsi kar objemali, ko bodo dogodki v živo možni. Ampak do takrat pa se da kar nekaj stvari naresti tudi online. Upam, da ste danes dobili vsaj kakšno idejo, kaj, kako, na kakšen način izvesti te dogodke. Če pa imate še kakšna prav dejansko konkretna vprašanja, pa sem tudi jaz dosegljiva nika@eventnika.si ali pa če greste na našo spletno stran na eventnika.si, boste našli tam tudi kontaktni obrazec, moj telefon ali pa pač e-mail. Lahko napišete, pa bomo z veseljem pomagali za vaš dogodek najdeti neko primerno obliko. Tako da, evo, zdaj dobivamo komentarje, odlične informacije, super tvoja energija, me veseli. Danes sem na low energy, tako da tole je zdaj low energy, tako da kakšno bi šele bilo, če bi bila totalno high energy. Ampak hvala no, za vse, ki ste danes prišli ali na Zoom ali pa nas spremljali preko Facebooka. Upam, da je bilo koristno. Če imate kakšno vprašanje, pa kar pišite nam. Tako da, lep večer še naprej. Čau!